Zalubljenci dol, ta je malo hitrejša. Si slučajno videl punco, ki je bila včeraj pri meni? Daj, pa ti zjutraj pogrešaš babe, a? Ti bi me rad pofukal, ne? Lej, da ti vlašam situacijo, ne zanimajo me moški. Ej, ne, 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 ej. A ti sploh veš, kaj je ravborska, ne? Zdaj so pa te bejbe? Večinoma so moje so plesavke. A so ti všeč? Ja, kar hude so, ja. V bistvu je tako, da si že od nekde želim eno lezbično prijateljco. A ja? A si ti kaj lačen, jaz sem čist sestradena. Nad mestom sedam. Spet.